je interes vašega muzeja, da ste letos povečali z enega kruhega vodiča na dva kruha vodiča? Interes je vedno, da se pač usposobi gluhe osebe za vodenje po muzeju. Zdaj, samo se je sam javil in mi smo ga z odprtimi rokami sprejeli. Od kje je pa prišla ideja, da bi pripravili vodstvo v znakovnem jeziku? Muzej novejše zgodovine Slovenije je vključen v projekt Dostopnost do kulturne dediščine ranljivim skupinam, ki ga vodi Slovenski etnografski muzej, podpirata ga pa Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada in Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije. Bistvo tega projekta je, da se zaposluje osebe iz tako imenovanih ranljivih skupin in da se ustvarja nove programe, ki bi bili namenjeni tem ranljivim skupinam. In zato smo se tukaj odločili, da se v Muzeju novejše zgodovine Slovenije veliko bolj posvetimo gluhim in naglušnim osebam. Vi ste pripravili besedilo za današnjo razstavo. Kako ste pripravljali besedilo? Od kje ste pridobivali informacije? Ja, osnova je bilo sigurno vodstvo avtorja razstave, magistra Marka Štepca. On nas je vodil čez razstavo, nas tudi uvajal vse vodiče. Kasneje smo pa vse ta besedila, jaz sem ga tudi snemala in kasneje sem vsa ta besedila transkribirala, napisala na liste, še dodatno dopolnila strokovno literaturo po katalogu in to je bila tista osnova za besedilo. Sem pa poj, ker je bilo tega besedila ogromno, naredila miselne vzorce, kjer je pa bistvo povzeto. Je tudi Gašpar rekel, da mu je to precej pomagal pri pripravi. Ja, ker je v bistvu. Ja. Danes si ti spremljala razstavo v znakovnem jeziku. Glede na to, da si ti slišeša oseba, pa tudi znaš nekaj kretati, od kje ti znanje in kakšna je bila današnja razstava? Jaz sem začela se učiti znakovni jezik pred približno dvema letoma. In moram povedati, da glede to, da ne poznam vseh kreten, sem še kar veliko v bistvu razumela, no. In je bila, mislim, razstava zelo, zelo, zelo lepa. Zakaj si pa želela ogledati to razstavo? Predvsem zato, ker je v znakovnem jeziku, da malo vadim in se še malo učim. Kako se pa vam zdi, da to predstavljata gluha vodiča v znakovnem jeziku? Ja, zame osebno je to še en tuj jezik, ki ga ne razumem. Mi je pa super, da je omogočen vodstvo tudi za to skupino. Da sta pač se pripravljena bila pripraviti za vodstvo, ker je kar veliko priprav bilo, sigurno potrebnih, ogromen. Je bilo treba preštudirati in je super, da je omogočeno vodstvo za to skupino ljudi, res, sem vesela. In tudi postalni, da je Gašpar vodil. Ja.
Danes je to že druga razstava, ki jo vodijo tudi kljuhi. In kje pa oziroma kdaj lahko pričakujemo še naslednjo razstavo? Vodstvo v znakovnem jeziku. Zdaj, 20. junija odpiramo že novo razstavo Pot domov, ki bo vključevala zgodbe ljudi, ki so se vračali iz vojn, se pravi iz prve svetovne vojne, druge svetovne vojne in vojno za osamosvojitev Slovenije. In upam, da bomo jeseni že lahko pripravili novo vodstvo v znakovnem jeziku.